Polno mašimo in sicer v bistvu začel se bo na pol maši najti obdinitve osminjavljenca, potem pa bodo znali tedeski gradje, so da smo rekli, tedeska muzika absolutno mora biti od tega, pravi se molitu nekako v tišini in pa se sredi, ki se ponavljajo. Potem bodo z nami skupina Živi kamen, oni v bistvu preko umetnosti, ne želijo, da bi podali samo nek kulturno-zgodovinski pogled na umetnost, ampak da bi podali nek duhovni pogled in bodo predstavili Stiško baziliko. Potem sledi pričevanje Gašpa.